In če ne drugega, ti lahko prvoščim vsaj en cold start. Drži. Dobro jutro. Kdor spremlja moje kviki, je tale avto že dobro pozna. Gre za Audi RS Q8 od Actinie. Hotel sem sam povedati, da je žal zmanjkalo časa, da bi se tale 600-konjska zver pojavila v vlogu. Snemam ga pa zato, ker se mi zdi škoda, da ga ne bi v vlogu sam mal na hitrco pokazal, če se mu ne morem že na polno posvetiti. Ok, zdaj pa pičim v Ljubljano, moram ga vrniti. In če ne drugega, ti lahko prvoščim vsaj en cold start. Drži. Današnji vlog se bo vrtel pa okrog enega bistveno manjšega vozila, prav tako s športno noto, ampak na čist drugačen način. Evo ga. A veš, kje je to? Menda poznaš, ne? Kar vidiš za mojim hrtom je Toyota CHR z opremo GR Sport. Kratico GR menda že poznaš, če pa ne, ti jo bom pa zdaj razložil. GR pravzaprav pomeni Gazoo Racing. To je tisto dirk per bajt, kjer so še posebej navdušeni nad dirkanjem. Ampak v tem primeru Gazoo Racing ne pomeni dirkaškega pogonskega sklopa ali pa takšnih nastavitev podvozja. Na vkljub temu, da moram priznati, da tale CHR zgleda res opasno. To je pa tudi zato, ker že izhaja iz take zelo športne osnove. Pojmo nazaj za ene par let, 6, mogoče 7. Toyota je s tem avtomobilom stopila na neko novo pot, ker že v osnovi se CHR pelje odlično. Kaj je prišel pa ven, je bil pa za celoten segment ene vrste osvežitev. Ne, da je pretirano trd, ampak feeling za volanom je vedno bil dober. Zdaj imaš pa podobno feeling tudi, ko ga pogledaš od zuni. Zato, ker je, no se vidiš, izrazito športen, zgleda bel, ampak v resnici je tako blago, siv, črne športne feltne. A veš, hišen predelovalc Gazoo Racing, ki ima prste zraven še kje druge, recimo pri GR Yarisu, pri Supri in tako naprej, je poskrbel, da je ta avto zdaj malo bolj našpičeno do zuni. Poleg stvari, ki sem jih že omenil, seveda zraven spadajo tudi značke, ampak v osnovi gre pa še vedno za hibrida. In čisto iskreno se mi zdi, da tudi če bi se potrudil, da bi v tem segmentu težko najdel avto, ki bi na svojih plečih nosil toliko let, ne pozab, ker CHR je kdaj prišel ven. Naprej že ene 5 let nazaj, ali pa mogoče še več. Ampak zgleda pa zelo športno. Poglej samo tole linijo, ki poteka od Aste brička, pa pol prek spodnjega dela vrat in prot zadku. To so te oblikovalski elementi, ki ga delajo zelo zanimivega, pol imamo tukaj še dvobarno kreserijo, ki vse skupaj samo še popestri, pa seveda zelo agresiven, črno obarvan sprednji del odbijač, vključno s front lipom. In človek mim grede pozab, da gre pravzaprav za pogonsko zelo učinkovito hibrida, sicer sta močno motorno varianto, 2.0 bencinar, vseh konjev skupaj je čaki 112 kW, mislim, da ima nekaj tacga. Skratka, avto, ki nekaj da na spredna kolesa, ampak oddolži se pa z ekonomičnostjo, če ne že z izjemno športno lego, na katero mal namiguje s kreserijo. Skupni imenovalec kabine, poleg piano laka, ki ga je posod precej velik, so tudi taki mejhni diamantki, o teh sem v komotra minuti že govoril, le najdeš jih celo nad glavami so voznika, pa tudi voznika, poglej. In treba je priznati, da CHR-jo se, kar je čist logično, leta že malo poznajo. Tukaj meram tudi na umestnik, ampak to so stvari, ki jih Toyota zdaj že aktivno štima z novejšimi modeli. Ampak načeloma je počutje za volanom vsem dobro. Mingrade vozniški sedež si štimam na elektriko, medtem, ko je treba sopotniške. A ja, pa ker smo že pri zicih, poglej, tudi te so del opreme GR Sport. Mingrade zelo dobro držijo ovinki. Imajo tale luštni našitek, pa tudi sicer zgledajo odlično. Sem pa kaj najdeš tudi kakšen športen detalj, ki te mogoče malo preseneti, pa je prav luštno, da ga vidiš, sploh v takšnem avtomobilu. A veš, recimo G-monitor. Skratka, merilc G-sil in pol se tista kugljica premika malo naprej pa nazaj po tem okroglem polju in ti kaže, kako približno močni so pospeški, pojemki, pa tudi tiste sile, ki te vlečejo levo oziroma desno od centra. Ker gre za nek način klasičnega Toyotinga hibrida, je seveda opremljen s CVT menjalnikom, tole je njegova ročka. Poraba je takšna, ki se za hibrida spodob, zakaj ti zdaj kufr kažem, ni nobenka posebnega razloga. Mogoče ti lahko pokažem en cool feature, ki ga mrzdo tudi ponuje, ampak meni se vedno znova zdi to zelo uporabna reč. Ko pogledaš moj kufr, veš, da se nisem nič posebej pripravljal na snemanje, ne, ampak se je prav tako, da vidiš, kako ga recimo dejansko uporabljam. Poglej, pod vso kramo je taka plastična podloga, ki je lahko tudi fino userješ, ampak naknadno lahko tudi zlahka opereš, a veš, tukaj spod je pa pol tista tkanina značilna za običajne kufre. Skratka, zelo trpežna zadeva. In jaz bi takšno podlogo, ki je zelo trpežna, priporočil vsakemu človeku, ki ima avto in
ima njegov avto tudi kufr. Mislim, a veš, meni gre, da se zgodi, da daš v kufr, ki pa ti je pa mogoče malo žal. Če imaš pa plastiko, to lahko spereš kadarkoli, kjerkoli, praktično. Prej smo ostali pri ekonomičnosti pa porabi, ne? Lej, tako ti bom povedal, s takšnim CHR-jem se zlahka lahko na okrog voziš s 5-litrsko porabo, zdaj pa, ko snemam z tega kota, sem se spomnil še na en detalj. Poglej, tale kljuka zadnjih vrat je zelo atraktivna, seveda je postavljena tudi na precej specifično mesto. Meni je cool, ker sem dost velik, mislim, to je zelo relativno, ne? Ampak otroc, če niso dost veliki, so pa pa že tako vale, kje kljuka. Pa mim grede, ker je bil CHR pred kratkim oziroma leto dve nazaj prenovljen, pomeni, da je tudi varnostno v skladu z vsemi tistimi nujno potrebnimi standardi, ki jih vsak človek mnogo avtomobila pričakuje oziroma že kar zahteva. Njegova cena pa, če se ne motim, dobrih 30 jurjev, kar zagotovo ni pocen, ampak po drugi strani pa ta avto opremljen s paketom opreme, ki predstavlja vrh tega modela. A veš, kaj hočem reči? Mislim, spet se mi je zgodil, da sem po nesreč zbrisil. Malo sem površen postal mater, vola. To je zadnji kadr tega vloga. Ampak spet je to tist kadr, ki na nek način ni ključen. Rečem, adijo, lepo se mejte. Tako da, adijo, lepo se mejte. Lepo zdrav iz atmosferskega brloga, by the way. Podcast poslušaš, veš, kje ga najdeš. Različne aplikacije. Mrzdo ve. Mrzdo pa tudi ne. Tako da, to je to, priporočam. Lepo se mejte. Pa hvala, ki gledate. Še zmeri. Shit, stari. A bo naslednji let že Jurija? A bo letos? What? Ne vem. Hajde.